Premikanje v modrini. Naravne orientacijske točke nam pomagajo pri premikanju v ravni liniji v globini tudi takrat, ko nimamo kompasa. Na začetku se vam bo morda zdelo, da jih je izredno malo, vendar se boste z izkušnjami naučili te točke dobro prepoznavati. Pa si poglejmo najhujši možni scenarij. Plavate na globini 5 metrov, vračate se na ladjo in ne vidite dna. Še več, tudi na površje ne morete, da bi tam preverili, ali se vračate v pravi smeri. Če potop izvajate dopoldne ali zgodaj popoldne, boste vsekakor videli sonce na površini. Sonce je odlična orientacijska točka. Samo plavajte tako, da bo sonce vedno na istem položaju. Žarki svetlobe so dobro vidni tudi v modrini. So vzporedni in ohranjajo enak kot. Če sonca ne vidite, poskusite opazovati smer valov in jih uporabite za pomoč pri svoji orientaciji. Kaj pa nočni potop? V tem primeru lahko uporabimo položaj lune.